tako pa sem prišel na samo kočo, ki se vidi v zadju. Sedaj pa imam približno 20 minut hoje do jezer, kjer upam, da posnamemo kakšne dobre posnetke. Tako pot se začne pri koči in taka lepa lesena potka. Pot na Črno jezero nadaljujemo po teh stopničkah in dolge so približno, oziroma hodimo približno 15 minut normalne hoje in pridemo do jezera. Gremo, pet. Takole po nekaj minutah hoje prispemo na tako lepo potko, kjer nas obdaje drevesa oziroma bori in prelepa zelena travica. Zgleda pa nekako takole.